Dobrodošli na Zajas Loka Zinko u novom videu. Dobrodošli na Sweet Kingdom. Tako. Najnovojiša od Pragmatic Play. Je zanimiva igra, sicer te žucira, ampak... Jaz se ne poznam dobro. Prav, evo, sam gold chesti, to uzunam skoraj na moštu što res. Kaj se, se povezuje, ja, gold chest ustane, nija več, da je una po treh spini igre, ne? A ta pa skus ustane, ja? Ja, ustane, dokler jo ne pobere. In se pravo vsak, ko se podere, se poveča dva. Sam ne smi se še pri njih, ne smi se tle podreti, ne? Ja, zdaj ne smi ključ padati, da bi že zdaj pobral, ne? A veš, kaj a sam štiri. A tako pa jih ne, če se pri njemu... Ne, to ne, moraš ključ dobiti. Loga tudi ne dobiš, kaj ima že čist hodov, pa je spet kar neki. O, zelo sicer kaže... Bolj slabo. Ali je ključ sva dobila, dobro, zdaj je kolekto, a ne, 100x moraš pa dobiti, da je break even. Še en skater, ajde, to je 10 spinov je. Bravo! To je novih 10 spinov. Ja, to zdaj, če ne bi še pobral, bilo hudo. Pač ja, lej, zdaj spet, a ne, zdaj nič še nima, zdaj mora hitro, da bi to, evo, skrina. Pa še dobro, s 3x je štartov, sprav je dobro. A zdaj se je upala koliko? Zdaj bo 12. 12. In, no, vidiš, se prav vidiš, ne, ključ. Aha, se prav so v bistvu sam skrine pomembne, pa ključi kdaj padejo. Ja, mora se pa čim več tamblat, a ne, da se skozi povečuje. No, ampak od tamblanja nič ne zaslužiš. Ne, to ne. Jaz sem mislil, da se tako poveže, veš, s skrinem, kot Valdi, to, da... 15x skrina, una, zlata. Evo, povezuje zdaj v 30 že. Tam ne zdaj ključa še. Ja, sam ne smi, ja, ampak more pa tudi ja, da na od spino, ja. Pa še evo, zdaj je 60, pa je 120, daš kva se to povečuje. Sam na konc mora res pobrat. Evo ga ključ. A ne, kaj ne veš, a pravi, da še ne ključa. Tako, ampak dobro, lej. 545. Je že več kot 2x plusa. Tam zdaj pa kar prevrtu, fendi, itak neš na. Ja. Lej, skater še, na. Ode, kar špet. Še enega. Come on. Ne. Dobar, dobar štart. Ja. Če kdo hoče preizkusiti sam Sweet Kingdom, Kingdom. Naj obišče slokazinka.com, tam dobi tudi bonuse, 250 brezplačnih vrtljav, 100% na prvi depozit. Pa do 25% rakebacka. Ja, tako, glede na aktivnost. Na kazinoju, glavnem ja, temu podprete najo plus, Sweet Kingdom se imenuje igra, več kot očitno. Ja, ti so pa res nebitni, ne? To je raz za lun, da se kar v neskončno tumblal neki. O, to je najslabi. Se komi pa je podira, kaj tople skrin. Veš, nič. Pa še ta, uloviš tudi. Še ta je prišel z 1x. Ne, z pol x je prišel. Lej, sam tle se pa že. Uloj, tam je 20-ka. Ja, no taka skrine dina. 100! Dobar. Just like that. Paš koliko kazali je ful slabo, tako da je tole super naredil. Pač ja, ta recimo gold skrine sem isto videl, z 10x pride, a ne? A veš, že v štartu. Koliko je to jače, kaj te pol. A ni bilo on 15 prej prišel. A ja, no celo to. Ja, on je z 15, k... Da pa je do 120 prišli. Dobro, zdi dobro, da je ti odprl, da je spuca. Pa itak je zadnj spin spravo. Ja, še zadnj spin. Evo, ena najbolj glupa stvar, ki je tle not. Da je kaj pride ključ, pa da je lahko, pa da je še en tumbler. Najprej pobere, pa pa tumbler. Se pravi, ti ga ne podablja. Ja, ja, ja. Najslabš. Slabo je. Zato kaj ja, če še enkrat, a ne. To je lahko, če lahko prej sem imela 120. Bi se še enkrat podrl, bi bo 240, pa nije. Opa, imamo 19 spinov, zdaj pa kuj naj pate en gold chest. 15x gold chest. Ja. Zdaj, koliko je sploh max, čak da idem. Zdaj 10 tal.
A kva, a ja, da pade. Tole. Ja, 20. A ne, lej tle. 20, ja. 20. Ni gold screen. Dobro, da je, zdaj, da je to spuca. Koliko je bil buy sheet to? Evo je gol. Ker neki se smije tale. Mene tukaj je tako, po en stran je fleten, po en stran je pa ono, viš, cyclop to, viš, ki ima eno uč. Kaj smo novo dobili? Za mene je. Dobar sam, se veš deset, če ne pobere hitro, veš. A čak to tudi za enkrat što je. Ja. Veš le, evo, zdaj pa je že 8x, pa še 10 spin. Joj, kar nekaj, det. Ve to. Dobar, zdaj se pobere. Enkrat. Srcu. Jo. Spiter 3. Olej! Ne! Neki bajter. Dej zdaj 46, zdaj ne... Dej, zdaj mora pobrat. Aj še en tumble? Ja, ne. Mislim se sladoledi. En tumble pa pober. En tumble pa pober. Tumble je, ključ je, a veš nekaj tumble, kaj tem. Ja, jo. Jo, to bo ga pojk pobrojit. Let's go! Bravo. Vse so bile do zdaj še profitabilne. Tako je. Sweet Kingdom! Sloka zinka pika kom. Gremo na zikr na tavžen. Gremo na 800. Pa pa še en na tavžen. Ja. Kako ki zelo ima full hood session tle. Tako, sem prej gledal. A ja, napravim... Tako ja. Tako lahko performo. Oooo! Kar skozi dobila vrti. What a hell! Dari trigger je. Ne. To je čist pomemben. Ja, ker pri pragmatikih so recimo tam, ka 10 spinov dobiš, so zmeri čist redki, veš. Ja. A ne, ker recimo tam, ka so 5, je bolj navaden. Ampak tam, ka pa 10, pa skoraj nikjer ne dobiš. Dobro, imamo 8x, imamo še 14 spinov, tako da gremo na ene 2000x, pa pa kolek. Tako a? Kolek. No, daj kar ne imleti. Dobro. Kva so te hudi simboli, je? Ta, ta je čokoladne tele kroge. Ja, te so. Ker pojed. Ostalo mi ni za pojest, ampak te pa, ja. Evo, le, dobro ima zdaj že spet. Na more kolekta, če ne se pa upizni. Lej. Jooo. Zdaj hočem kolek, že ja ne. Ja. Zdaj nujem kolek. Mava ga, evo kolek. Res, bravo. O, let's go. To je 5x. Na 800. Wow, lej! Štir tavžen. What a game! Let's go! Let's go! Boom, what a game! Tvoj dober spod. Nisem tako pričakoval, ker 4700. Ja, itak, ker sem videl, sam jaz nisem pred video, da je v ključ prišel. Jaz sem mislil, da je v vajtno. Jaz ga dobro počujem. Čist. Pa glih po treh za koliko za prednih profitih. Še 4700. Kar spet skater. Hajde, retrick zelo je zadnja. No sej to je, pa nisem ja retrick. So
Svaka čast za Sweet Kingdom. Svaka čast, liga. Daj, na 8218 sva startala sva pa yes. Za ne 2900. Yes, 2900. Svaka, svaka čast za igro. 1200 Final Buy. Final Buy. Res, da nava preveč tlele yeah. Sreče pokurla, pa pa je sam se zgubila. No le, taj recimo 5 spinov, to je dobar, ta lahko kaj naredi. Veš, ta 6x, ta je zdaj še 4, veš, smo skoraj do konca. Prvle pa ni zelo potencijala nič. Evo, ključ. Ja, to je slabo. Ja, je. A pa tako, zelo glede na to, ko profita so naredila, že sam upam, da da čim, čim več nazaj, nazaj ja. Pa smo zadovoljni. No lej, taj zdaj do konca, sam je z 0.5 štart. Ja, to bilo škoda, to se je mogla za 3 štet. Ejš, da je lahko presenečenje tako. Ejš, to bilo hodno. Ketle... Ja, sem že zdaj videl, ko sva prišla na 500. A ne? Ne, to ja, ampak tako, a ne, še vsem pač buildaš, a ne? Ja. A, tako, da je bilo kar od enega screena lahko, a ne, to mislim. Tale zadnjo sva se pravi, koliko sta ti zbira? Tja, 800 sva pušala. 800, se pravi eno tretjino. Pak se je bilo pričakvan, glede na to, da smo imeli vse prejšnje profitabilne baje. Sweet Kingdom ga roke, normalno. Stokezinka.com, tam dobite to igro. Pa klejmejte bonuse. Splača. Hvala za ogled, čau. Čau.